Hola. Ok, začala bom pri vati. Vidite, to so vrata. to so začitne kope, pa luč. Za potres. Če se slučajno kaj vidim. Ja, mrtva. In pa prijedeš noter in si moraš se začela. Seveda. Tu so neke copati, ampak jaz bom svoje, tako da jih ne uporabam. In pole hodnik. Zdaj sem že vse uspela razpakirati, pa zvoljiti, tako da. Nič. To je nizo. In sicer, to smo vse dobili profesorjem. Ja. Zdaj, no, to je spalnica. In uč. Kolje soče. Pa ful da bilo, da. In pa omara, ki jo odpreš. In se luč prižgaj. In jo zapreš. In se luč ugasne. Potem si lahko lepo zagrneš. Z fusumo. In imaš privat spalnico, recimo. Ok. To spet nivo. Tu imam televizijo prižgano, ker ne vem, kam na radio vtaknem. Ok. Kouč. Še ena miza. In tu je ful dober balkon, ki je zelo sicer zaprtega. Pak, odpeč. Ok, zdaj se ful ne vidi skozi. No, grem ven. In sicer to je en del balkona, ki je zaprt. In tu se odpre vrata. Oh, nič se ne vidi. In prideš na balkon, ampak na zaprt balkon. Zdaj na zaprtem balkonu, ki lahko prižgam luč. Aha. In potem imaš še zunanji balkon. Prideš, to je zunanji balkon. In zdaj sem zunaj. In nikjer ni dobenega. Ajmo se, ura dve zjutra, tako. Zdaj smo moči videli. To se pa vidi iz balkona. Aha, tu se zdaj malo boljše vidi. To je tam notranji prostor. Na balkonu. Zakaj na balkon, da mi ne bodo vdrl čez balkon. Ok. Ful je bilo mrzlo, ko sem prišla. Teda sem prižgala klimo, ki je tudi grelec. Ampak ne vem, če je namenjeno temu. Popolno ne porabil preveč energije za gretje. No, se bom gasila, pa bi spati. No, tu pa je še miza. Ja. Z radijem in internetom in faksom in stol. In to je to. A ja, ne, čekaj, kuhna še obsprva. Tu imam likalnik. Ok, to verjetno ne bo preveč prijetno zagledati, ker se slimiga vse. Ok, kuhno. Z, ja, to je moja džezva. Kuhna. To je neka pečica. A, to je ful dobra fora in sicer imaš food disposal in sicer
stavlja toto in tu stisneš na polico in tu not lahko, pardon, tu not lahko vržeš sodje in podobne stvari, pač biološke odpadke in pol tu stisneš in pol ti ga zdravila. No, to je v bistvu taki koš spoda potem, za bioodpadke. Ki so jaz grindani, oziroma zmeljati. Postolba je životar, pribor, vse je. Hladilnik, mikrovalka, krožniki, šalice. To, če ti kaj zagori, da pogasiš. Aha, tu se pa nastavlja voda topla in sicer moš to prižgati, da se ti voda segreje. Na 40 stopin? No, zaradi tega. Ups. Aha, ok. Kako je to? A še ena lučka, ok. Pardon. Ok, vete. Tada! Ja! Tisti fancy WC, ki ti očisti vse, oziroma sploh na bide in sprej in tu imaš, da ti naredi topl stol in toplo vodo in pač, ja, ful je fajn. A ja, sem ga že probal, ima grede, pa ja, ni slabo. Zdaj pa še kopalnico in sicer imam pomivalni stroj, svoj pomivalni stroj. Ok, to je pač kopalnica z šamponom. In zdaj pride ta boljši del. Eto, tudi nisem zihar, zakaj točno sem porabila v kopalnici. Ok, zdaj se nekaj tu not prižgala. Aha, to je pa... Ja. Ok, zdaj se tu nekaj hita. Kje se to vgasne? Ok. Ok, to je vse ful preveč za mene. Jaz sem preveliki, kmeta se tako. In to je kopalnica. Zabavam, ampak meni ni čisto jasno, kje se tuširaš. Zaradi tega, ker je tuš tu zvoj, tam noter pa je samo za nalivati vodo noter. In bajeda se moraš tu umiti najprej na tem delu, ker je tuš, ampak rabiš stol, oziroma lahko tudi brez stola, ampak ne vem kak. No, pa si pač naliješ vodo v bano, ampak bala nimi šanso, da bi se šamponiral v njem, ampak samo v to privolila nekako. In ja, in to imaš spet napravo z nastavitvami za bano. Katerih se danes ne bom uporabila še zaenkrat. Aha, ok. No, ok, bom še to poslala. Če pa moja dojka ima svet, poprosim. Na dan z njim. Ok, je to to. Ja, vgalem. Fulja fancy stolovanje. Ok. Ok.